Povedal sem že, da je moj najsvetnik sveti Janez Vianej. A pri Bogu je vse mogoče. Pri Bogu je mogoče tudi to, da imaš dva najsvetnika. Moja druga najsvetnica, po katerem zgledu bi rad živel, je mati Terezija. Ta žena, Albanka, katoličanka, rojena v Skopju, leta 1910 je postala redovnica, odšla v Indijo, a tam ob učenju deklet v katoliški šoli spoznala, da je njeno poslanstvo drugje. Da je njeno poslanstvo živeti za najbolj uboge, za tiste, ki po cestah umirajo, za tiste, za katere nihče ne skrbi. Ustanovila je red misionark ljubezni in skupaj s temi sosestrami skrbela za najbolj uboge vse do svoje smrti leta 97. Kot svetnica je velika zato, ker je ponovno ne samo prepoznala, ampak na katoliški zemljevid postavila ne sebično in brezpogojno ljubezen do bližnjega, ne glede na to, kdo je to, katere vere je in koliko ima pod palcem. In moja najsvetnica je mati Terezija zato, ker se mi zdi, da tega primanjkuje v našem življenju in v naši katoliški kulturi.